Evo, lejte, to je ta simpatična kelnarca, ki sem rekel, kako se lepo smeje, pa ni še konc, lejte, je že prinesla, tako da... Kar zaprejo ulico. Vidite tamle stare hiše in tamle odzad je more, ne? Hoteli, tukaj tudi veliko vredno bilo. Yes, hello guys, this guy, very good guy. Thank you. Subscribe to him. Come to Cyprus, Cyprus is the best. We love you guys. Evo, prispel v Cipr, zelo urejam rentakar. Vse tako, ka more, čakal majster nas že na letališču. No, tle, imajo pa leti še tega le mojstra. So takoj prijatelj ratala, ne? Ne? Ja, lepoto si ti. Tole je moj avto, Renault, in ne boste verjeli, na desni je volan, zoprno zaznort. Zdaj, da sem ga pod luč pripeljal, da sem ga posnel, če je kakšna praska, da bo to lažje videti. Zdaj pa gremo naprej v apartma. Dobro jutro iz terase apartmaja. Je tukaj le kar lušno. Fino tlele drevesa, razni mucki hodijo. Zdajle greva v trgovino, nekaj nabaviti za jest. Adapterje nama je lastnik, receptor prinesel, tako da lahko saj telefon napolniš, prenosnik vžgeš, pa tako naprej. Zdajle pa hud izziv, kako voziti z avtom, ki se voziš po desni strani, ali kako je to. Ne, po levi se voziš, volan je pa na desni, ja. V glavnem, to je tisti, ki še tu ni vozil, ne bo pameten, da ni to nič težko, ker je za znort. Za znort vam povem. Za znort. Včeraj so bile razne ceste, je še nekako šlo, sem je bila noč, bomo videli. No, danes je pa dan, kar je boljš, ampak bo pa promet. Bomo videli. Da vam še malo pokažem, kako tukaj izgleda. Tu smo v kraju Pafos, ne vem, če sem prav izgovoril. Tole je najin apartma, sem ga že prej pokazal. To je pa pač en tak objektek, ki je več stanovanj. In lejte, ta apartma 2 ima loker, nič ga pa ni mu. In so ta ključ iskala, drugače tamle vidite paljamce, drugače mi je všeč, no. Mi je všeč. Parking je, vse je, tako da zaenkrat tole super. Zdaj gremo pa v trgovino. Evo, zdaj pa gremo s tem čudežnim avtom, čudežnim zato, ker je volan na desni, to vam povem, to je
muka in pol šaltanje z drugo roko, pa še tole mi ne gre, kaj mi to noče. Tole ne pogruntam, kako ročno spustiti. Aha. Tle je bil prej en avto zaparkiran, dobro, da se je omaknil, da bom lahko obrnil. To veste, to je čisto vse drugače, to je čist drug občutek. To se ti zdi, da si v vesoljski ladji, ne, vidite, tudi šaltanje, ne zmerem pogledati, kam dam, kaj je tu na drugi roki, čist drugače. Če bi tle en avto prišel, bi se kar zmedel, bi najbrž na to stran šel, ne mogo biti pa na to, ne, da se srečava. Tako da upam, da pol tle, si na cesti, da se tukaj vidiš druge avte, da se malo bolj znajdeš. Takole je fino, ker je enosmerna, pa ne moreš nič zajeti. Takole to zgleda, ne. Dobro, kar se tiče krožnih križišč, je tako, da je orenk narejeno, da v bistvu ne moreš iti kontra, ne. Ker drugače bi pa hitro šel, ne. Počas se bom tu navadil, no, tako da, evo, lejte, tle je krožen križišče. Ne, ni krožen križišče, tle sem, ja, vidite. Tle je pa zdaj na drug stran grejo kontra. Je tudi znak, da vidiš, tako da ni čist lahko, mogoče zgleda, ampak ni čist lahko, sigurno ni. Prva stvar, ki sva šla pogledat, poglejte tole in jaz sem navdušen. Vidite, noter razne votline v plaži, tamle se bova sprehodila do konca. Za nama je pa nekaj še bolj zanimivega, ampak to vam pa pokažem, ko pridem nazaj, zato ker je glih proti soncu. No, to je pa tista najbolj zanimiva stvar, zaradi kjer so sem prišla, tale potopljena ladja. Ta ladja je tle nasela leta 2011, ko so bili ful valovi, veter, in jo iz smeri zaneslo in je nasela in ostala tukaj in jo niti ne morejo ven dvigati, niti nič, in je tle ostala in bo še nekaj cajta ostala. Ven so spumpali nafto, pa tiste nevarne snovi, drugače pa lejte, tudi iz te strani zanimiva plaža s tem luknam, res zelo lepo. Zdaj sem pa čist bliz te ladje. Lejte, tlele manj kot 10 metrov. Tle je nasela in ne morejo nikamor premakniti, logično. Zanimivo, lejte, tamle vidim že čist vidite lukne noter, se pravi, že čist rja uničila. Tako da čez ene 200 let te ladje mogoče ne bo več. Drugače pa bi bilo zanimivo zaplavati, pa bi se z druge strani gor dalo pridati, ne. To mene zanima raziskovati, ampak glede na to, da imam roko poškodovano, mislim, boli me, ne bom to zdaj prakticiral. Drugače pa, lejte, oblečen sem takole v jakni, ne da je tako mrzlo, sonce je kar fino, ampak kapo sem doma pozabil. In tole za nas plešaste, ne moreš v takem soncu takole biti, ker ti plešo čist zapal, čeprav sem se istotko faktorjem namazal, ampak, lejte, pleša je problem, tako da sem eno fejs pomembnih stvari pozabil doma. Drugega pa zgleda neč, samo kapo, ampak bom že tle neko kupil, pa. Zdaj se vozil po eni panoramski poti, bolj stranski,
In skozi lete nekaj zanimivega. Pogreva še dol na tole plažo. Meni je ful hudo. Škoda, ker veter piha, ker vem, da je zvok slabši, drugače pa nič ne moti. Ampak tole je ful dobro. Zdaj smo pa že spodaj. Tak fini plac, ful dober občutek, sonce, morje, stene, kamen. Jaz ful uživam v takih stvareh. Res. Bom mogoče rekel, kaj pa je tole posebenega. Glejte, meni je in jaz sem navdušen. In me noben ne prepriča, da tole ni dobro. No, zdaj sem pa še na drugi strani. Po tem skalam. Ptic je tukaj zelo velik, imajo verjeten gnezda. Takole je pa iz te strani. In tukaj je cel kup telih, ki so zloženi. Kamni, bom šel parih na bližji pokazati, boste videli. So se ljudje mogli kar matrati in je to kar atrakcija tukaj. No, tole se je enkar namatral, da je tole ostalo v stoječem stanju. So pa še taki, ki so se ljudje še bolj namatrali. Kaj dan hiter gre. Zdaj gremo pa en kanjon pogledat. Po slikah so deč zanimiv. Bomo videli, niti ne vem, koliko je dolg, niti nič. Bomo videli. Tole najbrž pomeni, da ne bi smeli iti. Bomo videli. Tu drugi so šli, tako da mogoče sam do nikje lahko greš. Mogoče me pa sem zato napisano, da pač niso oni odgovorni, če se kaj naredi. Zdaj se je pa začel že kanjonček, tukaj je bila še ena tabla, da greš na lastno odgovornost. Sicer res ne vidim nobenega problema. Lahko bi bil problem po kakšnem takem, bi rekel, malo bolj obilnem dežju, da bi se kje kakšne kamen, kje je odkotalo, ampak zaenkrat ne vidim čist nič nevarenega. Če dalje bolj zanimivo ratuje, poglejte to skalno formacijo. Glejte. Zanimivo, samo to lahko rečem. In tole bom šel jaz, dokler se bo dalo. Tle bo treba prečkati vodo, pol pa naprej. Treba pa že malo prečkati. Glejte, se je vse ok. Sam pri takih zadevah je treba izredno paziti, ker lahko drsi, ne? Ja, in malo drsi, tale gruntam, da manj drsi, no in sem čez. Tukaj sem že mislil, da treba je čez, ampak ne, jelejte pot tukajle in se nadaljuje tukajle. Kanjon je čedalje bolj zanimiv, tudi čedalje težji je, ampak to je tako zanimiv, da gremo naprej, pa čeprav malo riskiram, da bom čist nove. Drugič imam obute. Tle, lejte, za Cipr sem nove merelke vzel in ne bi res rad v njih noter
zaružil, tako da bom pazil, ampak grem pa naprej, ker je pa zanimivo. Zdaj je pa že Oren kanjon, vejte, ampak če dalje bolj zahtevno ratuje, tako da ne vem, koliko časa bo še šlo, ne. Vejte, se po teh kamnih meni noben problem, samo so mokri in nikoli ne veš, kdaj boš na mokrga stopil, pol se zmočil, je še morda pol na to roko, ki me boli, gležen ni čist ok, še moj, ne. Tako da ne vem, če glih čist najbolj pametno, ampak ker sem že tle, ne morem kar pustiti. Je pa res, da dej moraš kaj odnehati. Nisem odnehal tam na Jahorini, pa vidite, kako se je končalo. Zlomljeno roko. Ja, sej tamle se pa sigurno neha. Jaz bom sopotnici kar predlagal, da obrneva, ker tamle pa sigurno konc. Pa nam zdaj teče srednje. Hitro je dan minil, kakor vidite, že noč. Zadnja stvar, ki so šla pogledat, lejte, še ena nasedla ladja. Zdaj, če bo še kaj tukaj mem hodila, bo šla še enkrat čez dan pogledat, da se malo bolj švit. Tudi razmišljala sva, da bi šla na Uno, prvo ladjo, ki ste videli, da bi šla enkrat na sončni zahod, ker je menda takrat najboljše slike, pa tako. Tako da zdaj pa konc dneva, tako da še nekaj na hiter pojest in to je to. Zdaj za na konc so šla pa še nekaj pojest, kebab. Jaz sem vzel neki svinjski kebab v pita tem kruhu. Prinesejo to takole zavito. Bodo pa videli tudi zanimiv lokal, da bom še pol pokazal. Aha, takole je to. Dobar, rok si nisem mogel umiti, ampak... Aha, lejte, takole to zgleda. Bo kar dober, ne? Bo. Čakaj, še provam. Obrnem. Dober. Kruh dober. Moram še enkrat, ker nisem mesa trofa. Zdaj sem pa ga. Dober. Super. Dobro jutro v nov dan na Cipru. Takole zgleda najina terasa. Tukaj imamo tudi zajtrk. Tukaj je malo narave. Tle nekje potem mucki pridejo. Zajtrk preprost, ampak dober. Olive imajo vrhunske. Kavica, sok, neke vrste sirov, burek, ruska solata. Tako da, čisto super. Pojemo in gremo naprej raziskovati. Midva se nahajava približno uro vožnje od Paphosa. Sva tukaj ob morju, na južnem delu otoka. Tukaj so šla pogledati eno arheološko najdišče. Zdaj se tle malo loviva, tukaj so dol do morja šla in tle vidite sam tele stebre. Moram pa drugače zdaj nekam kale gor prideti in tam gor so pa bolj zanimive zadeve, res vredne ogleda. Tako da zdaj avto so tam pri morju parkirala, greva nazaj, pa greva z avtom gor. Evo, zdaj smo pa na ta pravi poti, zdaj treba pa tukaj karte kupiti. Pol greš pa noter. No, zdaj smo pa začeli oglede tukaj. Tukaj smo prišli noter. Tole je lejte pod streho, zato da se ne uničuje. In pa če ni stari arheološki ostanki.
je kar nekaj stvari tam napisano, tole sicer zgleda za slepe, tamle je bilo normalna pisava, nisem še prebral, bom prebral. Ne, tole je meni malo manj interesantno, če sem čisto iskren, boste pa vedeli kmalu, zakaj sem prišel in kaj mi je tle ful interesantno. Ta kraj, v katerem se nahajava, se imenuje Kourion. To je začelo nastajati že 12. stoletja pred našim štetjem, se pravi, neki začetki so bili že 3200 let nazaj. To je prva stvar tukaj, ki se da videti. To je bila hiša enega bogataša, ki so ga bolj kasneje tam nekje med leti 150 do 50 let pred našim štetjem preuredili v nekakšno javno kopališče. In tukaj so imeli 3 sobe. Hladno sobo, toplo sobo, vročo sobo. To je bil nekakšen wellness v tistih časih. Ljudje so najprej šli v vročo sobo, pa so šli potem v toplo sobo in potem nazadnje v mrzlo sobo. Pač to se še zdaj v wellnessih dela, ne, z vročega na mrzlega, ker je dober za zdravje. To je bil en tak kraj za druženje. Tukaj je en mozaik in tamle na koncu mozaika, sicer se zelo malo vidi, so imeli celo neko družabno igro in to je bil prostor za druženje. Tudi tukaj, tamle piše na enem od teh napisov, ki so, pač ki je malo napisano, piše, da tukaj je bil tudi prostor za razvijanje kreativnosti. Glejte, zanimivo, da so se ljudje že več kot 2000 let nazaj pogovarjali o kreativnosti. Jaz o kreativnosti veliko govorim, tudi v svoji knjigi sem veliko pisal o kreativnosti, pa si kdo misli, da je to brez veze. Ljudje, vse je v kreativnosti, ne. In glejte, zdaj sem pa sam še dokaz dobil, da je to čist res. Če so se že pred 2000 letem pogovarjali o kreativnosti, potem sigurno je nekaj na tem. Glejte, tukaj so tudi imeli zanimivo narejeno, kako so tisto vročo sobo greli, ne. To so od spodaj so spustili topel zrak, ki so ga pač proizvajali tam, ki so kurili, in potem je šlo, glejte, po telih ceveh in je to grelo. Mislim, to si človek ne more predstavljati, da so to naredili pred več kot 2000 leti. To je meni nepredstavljivo. No, zdaj gremo pa naprej, ne. Naj vam povem, da najbolj zanimive stvari šele pridejo in jaz sem nisem šel zaradi tegale, čeprav je tudi to zanimivo, ampak najbolj zanimivo pride, tako da gremo naprej. Vidite, tudi še spodaj so neki prostori, verjetno so kje tukaj spodaj kurili, ali pa mogoče, ne vem, nimam prav, ne vem, malo sem na pamet rekel. Dajte, tukaj neki zemljevid mesta, tukaj spet en mozaik. Prebral sem tudi, da tukaj je najlepših razgledov na morje, lepo iz pečine, tukaj od zadaj je klif, tak kar visok. Saj bomo tudi v nadaljevanju verjetno to videli. No, je pa tole res lepo dol pogledati. Tole je to, kar je mene najbolj zanimalo, se pravi tale amfiteater, ali kako se temu prav, popravite me, če drugače.
Lejte, dva sta se tamle najdla in sta zapela, ker je menda tole zelo akustično narejeno. In tukaj imajo tudi koncerte in meni je v takih starih, ni to zgradba, ampak bi rekel, ko so neki ljudje naredili, meni je tle tudi dobro sedeti pa malo razmišljati. Tak amfiteater, velik, ogromen, mnogo večji, kot je ta, mogoče 5krat večji, 10krat večji, sem ga obiskal v Amanu, v Jordaniji. Jaz vem, da sem večkrat šel in sem kar tam bil, pa sem kar po uro, dve sedel. Toliko mi je bilo fantastično in čutim eno tako dobro energijo tlele. Ne vem zakaj, ampak bom kar nekaj časa tukaj posedel, ker mi je to res dobro. Tole so pa več kot 2000 let stare stopnice. To so čistle ob amfiteatru. Tako da, ne vem, je to bilo kaj obrambenega pomena tele line. To, kar ste videli, je verjetno bil eden od tistih najlepših razgledov na morje od tukaj. Pihalo je zelo, tako da tam nisem niti govoril, ker bi bil zvok zelo popačen. Zdaj tole pa je Rimska agora, se pravi, to je bil neki javni trg, kjer so se ljudje zbirali, trgovali, se družili. Nastajati je začel 350 let pred našim štetjem, se pravi, že skoraj 2400 let, kar so to začeli delati. Zdaj bom rekel, nekako srednje ohranjeno je to, ne. Je zelo zanimivo, ampak zdaj, če to malo primerjam z Jordanijo, z Amanom, rečemo, nekaj teh ostankov, res toliko, pa bolj so ohranjeni, ne. Moram po pravici povedati, da je tisto veliko boljše, ne. Ni pa tacga razgleda na more, kakor je bil tle, to sigurno, ne. Seveda, da ne bo to kdo narobe razumel, da se sem ne splača je daleč od tega, ne, mislim, Ciper je čudovit, seveda, obiščite pa tudi Jordanijo. Tole je pa hiša gladiatorjev, se je nekaj veliko stalo dne, ne, je pokrita tako, kot veliko zadev, se pravi, da tukaj so imeli tudi gladiatorske bitke, tukaj vidite en mozaik boja, tukaj tudi nekaj podobnega. Ni pa še konc tega, to je kar velik kompleks. Kakor sem že omenjal, velik je ta kompleks, velik in tudi zanimiv, tako da če boste tukaj, pejte si tole pogledat, vstopnina je samo 4,5 €, pa si kar vzamete ne 2 urce, pa vsaj slabe 2 urce časa rabite za tole. Že več kot 2000 let nazaj so imeli opeko. Jaz sem to, ker sem sam gradbenik po stroki, sem fasciniran, da toliko let nazaj so take stvari delali. Si zamislite, sam en kamen tamle kvaga več kot 1 tono, dobiti na mest, brez mehanizacije, brez zajel, to je res umetnost bila velika. No, zdaj tamle malo naprej sem prebral, da tukaj so bili bazenčki, savne, pač piše, da je bila potilnica, se pravi, da si se potil, temu bi jaz v današnjem času rekel savna. Pa bazenčki, da si se namakal, pa
Moderno. Wellness izpred 2000 let nazaj. Na vse so razmišljali, lejte, tole je bila pa garderoba. Ne. Pred več kot 2000 leti. Kakor pravim, neverjetno. Končujemo ogled tega kompleksa. Zdaj verjetno nas še zanima, kako je pa tole se nehalo, ne? Ni propalo, ampak v 4. stoletju našega štetja je bil tukaj en hud potres in jim je vse podrlo in potem se je ta zgodba zaključila. Prebivalci so se odselili in je bilo konc lepega. No, zdaj smo pa prispeli čist v drugačno okolje, v hribe. Težko zdaj rečem, koliko smo to visok, med 500 in 1000 metri. In tukaj dol v dolino gremo pogledati en slap, ki je po slikah sodeč zelo lep. Malo se lovimo, parking on tret, ampak mislim, da smo najdeli. Evo, smo najdeli ta pravo pot, tukaj ob cesti je bila in po mojem je ful lepa potka dol, ful je strmo, kar imam je sred in fino bo. Narava je lepa, zanimiva, pot tudi, imajo kar dobro označeno, čeprav že drugo skupino so srečala, ki naj sprašujejo, če veva, kje je slap. In oni so nekje od spodaj prišli in so rekli, da dol ni. Ja, sej, pač se vidiš, kakšna je pot. Bolj označena pa ne more biti kot tule, ne? Tako da gremo tle naprej. Zdaj smo pa že zelo blizu. O, lejte ga, že vidim izza vogala. Lep sprehodek je bil, tako da super. Tle se celo kopati hočejo eni. Lejte, ali pa za Instagram se slikajo, ne, tako da, ja, gužva, influencerji za sel tole, vidite. Imam kje noter pol. Zdaj sem pa na najboljšem placu. Za slap, gledajte. Zdaj, če bom še jaz prišel, zdaj po jeziku sem ugotovil, iz katere države so, pa ne bom omenil, ker bojo pogruntali. Ali ste tudi vi pogruntali mogoče, če ste, napišite v komentar. Bom še pa odzad, pa bom še tole dramo, ki imajo tukaj dela malo posnel, ki bo tudi zanimivo. Ful imajo teli dela, lejte. Dober, slab. Kar v vrst stojijo. Tamle sem jaz prej gor bil, ko una pozira. So kar v vrst čakali. Zdaj smo pa kao na najvišjem vrhu Cipra, ampak nismo na najvišjem vrhu Cipra, zato ker tle gor je neko vojaško oporišče in so vrh zazidali, ne moreš tu verjeti, tudi piše prepovedano snemanje, slikanje, vse. Tle je bila ena pot, so mislili, da mogoče pa pride tu nekam, ampak ne pride. Sicer jaz sem bral, da prideš skoraj do vrha, pol pa še malo peš hodiš, pa si na vrhu. Samo lejte, tle vse zagrajeno in slabo kaže. Tako da tale vrh je majčkeno razočaranje.
Pa še vreme je slab, ne, nobene vidljivosti, tako da je to bilo super, če bi se dol videlo in na eno stran in na drugo stran, sam žal ni. Tako da zdaj gremo pa naprej v eno lepo vasico. Zdaj so pa prispela v vasico Kakopetrija. Upam, da sem prav izgovoril. Tukaj so parkirala. Tamle v zadju limonce rastejo, prav lepo videti. Tukaj je pač, to je stara tradicionalna vasica, kjer se bo malo sprehodila, pa nekaj pojela. Pa v okolici so ena ali dve zanimive cerkve. Bo videla, če bo šla pogledat, če bo čas, namreč naj kar lovi, tako da dajmo se sprehodati. Evo, smo najdeli village center, se pravi, tle treba jeti in je dol neka lepa pot, tako da super. Tale bi pri nas mu pa že malo zgodovinsko vrednost, a? Madonna, tu najboljš neka S-klasa, ki je tako dolg. Ali ta je daljši od 6 metrov. Imam občutek, da vidno, če kakšno 300 dizel. No, zdaj izgleda, da smo v neki center prišli. Videti kar lepo. Ampak po slikah vem, da so to še take bolj ozke uličice, kamor bova šla. A sem se glih na sred ceste postavil. Gledajte, tle en tak lep lokalček. Za kavico spit, mucki so posod. Tu je lepo, gledajte, tle so 4. Tu mi je lepo, da ne preganjajo mačko. Gledajte, tle bo šla nekje tudi jaz in bova tele, vidite, meze, ki piše. Tu sem prebral, da je vsacga mal dobiš. Tako da jaz bom tu probal, sopotnica pa kar bo prav hotla. Kisela čips, ja, bomo videli. Gremo najprej razgledati vse, tle pa ena reka teče. Tukaj imajo celo en mini slap, teče reka. Tole se da še malo sprehoditi naprej. Nekam prideš, so neka vrata, ki jih bolj kasneje izgleda zaprejo, pa so tu neke vrste račke. Ja, so tu race, je kaj drugega. Ko je? Nič ti ne bom jaz naredil, sigurno ne. Ej, kako si, a? Je fino? A, kaj praviš? Lepo, ne? Fino se imate vidlele, ne? Dovolj kaj za jaz prinese pa je, ne? Ejte, tle dol jih je še cel kup. O, lejte tle. Kaj jih je? To so račke, sigurno. To je ko neki piknik plec, aha, lejte. Ključavnice, ljubezni. Jaz nimam tukaj ključavnico tle dati. Ne vem pa zdaj, ko gre še tole, da je pa tle prepovedano slikati, kaj je to? Ne vem jaz. Zakaj tle ne bi smel človek slikati, snemati? Ne vem. Če hočete, da bom upošteval, boste mogli v angleščini napisati, ja, tamle se pa konča, tako da to je to. Če bi bil v Sloveniji, bi pa tole, ta staro, ki je tlele vidite, bi jih pa Orenk napel, ne. Namreč njena zlata otroka, ne, lejte, vidite, ste videli, race preganjajo. Ta staro bi sklavtov in otroke. Ta stare in otroke. Mislim, prej nisem posnel, niste videli, so letele za raco, pa je podija. Mat pa nasmejana, kada bi ne vem koga, kada bi
njena dva zlata sončka naredila nekaj čudovitega za skupnost, za ljudi. Mislim, to je, narod je čist perfukten, ne? Čist perfukten, to, mislim, sem brez besed. Tako da upam, da niste vi taki, ki vaši otroci podijo takole živali kot so race, ali pa mucki, ali pa karkoli drugega, vi se pa smejete. Ne vem, napišite, dragi gledalci, vaš mnenje o tem. Ne morem verjeti, lejte, gledam na deleč, lejte, mularija, z te smrkle preganjajo race, mama pa snema. Lej, kaj imam željo, da tule v Sloveniji vidim, pa mamo bi fuknil dol v vodo, v pečko materno. Ne, mislim, vprašal bi jo, bi rekel, tita stara, a se tebi tu normalno zdi, da ti otroci preganjajo živali, ti se pa še smeješ, pa še snemaš jih. Pa se ni čudno, da so vsi zblojeni otroci v današnjih časih, če imajo take ta stare. Mislim, to grozno, lejte. Grozno. Mislim, brez besed sem, lej. Prav dan sem mi pokvaril. Zdaj so zavila v eno stransko ulico, ki je res vse starinsko. Je lepotica, kam pa greš? Kakšen lep mucek je bil, ste videli? No, ful lepo. Am nehal snema, da nam te dva čisto glava, pa pol nadaljujem. Evo, nadaljujemo. Vse s kamna sezidano. Tole. Neki barbo gor. No, bomo videli. Vprašanje je zdaj, koliko je teh uličic tlele. Ali je to čista glavna ali ni. Olejte, tole je lepo. Čist starinsko. Gor. Tukaj pa še ena lepa stranska ulica. To je bilo moji mami všeč, ki je tu Koroš, ne? Pa res stare hiše. Tudi balkončki. To ne vem, kdo tle živi ali ne. No, polejte, tle se dol, ali se to ulica nadaljuje, ali se to ustav, ne vem. Oska, zanimiva, zelo zanimiva. No, tle je konc vsega. No, tale je pa zelo zanimiva, sicer, evo, tamle pa henmo na dvorišče greš, je pa zaprl, da se pa tle ustaviš, kar je logično, noče imeti ljudi na svojem dvorišču, tudi jaz jih ne bi hotel imeti. No, gremo pa nazaj, tamle je pa še zanimivo, pa še ena pot dol šla. Glede, tudi zanimivo, ne, z druge strani drugače zgleda, ne. Tako, kako ima je to, pa tukaj, ne, to je meni ful dobro, takole, da živiš nekje, pa dol gledaš. Ne, nekje na hribčku. No, tole propada nekaj, tole je, to ni, a to je, lejte, streha celo propala, tle noben ga ni. Žal. Tle v Škornah, lejte, v Škornah rožice, domiselno. Lejte, prodaja človek, če kdo kupiti. No, drugače pa vidite, tle gre pa še dol. Ta, vidite, tudi tukaj se ena hiša podira. To, če bi pri nas bil takle kraj, ka turizem ful laufa, bi tu pred se kupec na in lejte, tudi tukaj se vse podira. Pogre pa tu dol, lejte, tamle pa čez most. Me pa zanima, mogoče gre ta pot skozi ob reki, ali gre sem tukaj. Ne, tamle gre pa na most, pa na drugo stran. Tako da mi dva greva zdaj nazaj, zato ker ona ulica je zanimiva, pa greva do konca.
No, tukaj pa ta propadala stavba. No, sej, če ćeš tle kaj obnoviti, ne, da ne moreš s kamionom pridati pa kar nekaj delati. Tle so eni pred časom že nekaj delali, tole škarpo. Ja, je tole kar podvig. Še malo bolj gor, pa vse še bolj starinsko deluje. Lepa ulica se za sprehoditi. Res lepa, lejte, in tu pol še neke uličice noter grejo, lejte, celo ulica ima ime. Tukaj se lahko kar nekaj časa sprehajaš po mojem. Zanimivo, nobenih lokalov zaenkrat ne vidim, nobenih reklam, da bi kakšne oddajali namestitev. A tukaj je en lokalček, gledajte. Hello, my friend. Hello. Come see inside if you. Evo, tale zdaj povabil, ne gremo pogledat, bomo videli, kaj bo iz tega odspalo. To je zanimivo. Come down, come down. No worries. Ful dobro ima majster tukaj. Evo, reka, pogled, vrhunsko. You rent apartment? Yes, yes. But But full. Maybe next time. Okay. Where do you stay now? In Paphos. Yes, Pevkos. Pevkos, right? Yes. Yeah. Where are you from? From Slovenia. Nice to meet you. Thank you. You like Kagovetria? What? You like here Kagovetria? Yes, very nice. Bravo, my friend, bravo. Could you tell something for my YouTube channel? Yes. Hello guys, this guy, very good guy. Thank you. Subscribe to him. Come to Cyprus. Cyprus is the best. We love you guys. You live here in... No, I live Limassol, but here it's I have house here and I come stay for Easter, Christmas, for holidays. I come here. Thank you, nice. Thank you, my friend. Thank you. Hello. Hello. No, zdaj nas te dva prijazna domačina peljete še par stvari pogledati. Bomo videli, kaj sta nam pripravila. Aha, tole pa res gremo na en lep in zanimiv kraj. Tle teče reka, ampak to je druga reka, ki ona odprej. Ta je bolj vodnata. Tukaj pa en lep, zelo lep objekt. Super. Zdaj pa nadaljujemo pot ob reki. To, kar sta nam te dva prijazna domačina predlagala. In res je dober predlog, tako da super, da sva jih srečala. Super. Tle gre pot naprej, gre pa tudi ena stranska tlele. Sam tle že dolg časa ni noben šel. Ja, tole se... pa trni so. Tole bomo se kar ustavili, bomo šli kar nazaj, bo boljše. Še kar nadaljujeva pot in je še kar interesantno. Tole so prišli celo do nekega fitnesa na prostem. Pač to je neka zanimiva sprehajalna pot. Vidite, tamle je most, da prideš nazaj v mesto, ali to ulico, ampak je tudi že prej bil en. Tako da zdaj ne vem, pa bova šla še kar naprej. Pa bova na konc mesta pol prišla spet v to ulico in pol
greva dol. No, zdaj so pa prišla že gor, nazaj v to ulico, ki so bila, sicer tukaj je veliko ožje, ampak gledajte, v oko mi je pala tale lepa hiška. Ne, tole, če udajem v žakar, najbrž lahko dosti pokasira, ne. Tle pa en dron slišim po mojem, ja. In to kar velik, gledajte, tak ke moj. Glejte ga, me prav zanima, kdo ga je spustil. Ker jaz imam majčken strah ga spuščati. Ampak najbrž sem preveč prestrašen. In v življenju ne smeš biti preveč prestrašen, če češ kam pridet, ne, tako da... Je pa res, da... Tudi ful cajtov vzame, ne. Tu dron, če ga čez spustiti, to pol urce gre. Kam bomo pa zdaj prišli? Nekam bomo prišli. Evo, dron tle ropota. Morda je to kdo iz kakšne terase spustil. Zelo dvomim, da bi zdaj jaz tole človeka srečal isto komandno, pa da bi upravljal. Glejte, tole je kar skala, ta je najbrž odprej bila in je tle ostala del zgradbe. No, na teli ulici smo prej bili. To je ta, po mojem, ta stara. In zdaj bo šla midva dol in bova prišla točno tam, ko sva bila prej. Predvidevam. Evo, mucko pa kakor češ. Prišla je večerja. Tole je meza, se temu reče. To je tradicionalna jed iz te vasi ali pa morda iz Cipra in to pomeni vsacga po malem. Glejte, jaz še nisem tega le probal, ampak sem prepričan, da mi bo tako zelo všeč, da mi bolj ne bi moglo biti. Glejte, olive, solata, neke vrste grška. Tale kruh, vidim, da je s česnom malo prepojen, pa tamle tisle bordeča pesa. Fantastično. In glejte, v kakšen lepem lokalčku, tlele čisto ob cesti, Mucek je še prišel nas pogledati. Kaj je, Micko? Si lačen, se ti me da dajo kaj za jest. Evo, lejte, takole, škoda, ko vam pa še kelnerca ne morem posneti, tako prijazna punca, tako se smehla, tako da škoda, mogoče bo še priložnost. Okay. Evo, lejte, to je ta simpatična kelnerca, ki sem rekel, kako se lepo smeje, pa ni še konc, lejte, je že prinesla, tako da noro dober, noro dober. Včeraj sem gruntal, da sem prepozno, jo. Da sem preveč pojel. Pa sem rekel, evo, tole bo glih prav, kar je prej prišel. Zdaj je prišlo pa še nekaj. A se ne moreš verjeti. Pa to je noro, ljudje. Z neke vrste baklave. Noro. Noro, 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 noro. Tole pa en popravek pa moram, da me ne bojo Bosanci čez mene govorili. Mislil sem reči sarma. Sigurno sem mislil reči sarma, menda sem pa rekel baklava, to me je sopotnica obvestila. Jaz sem še zmeraj prepričan, da sem rekel sarma, ampak bom raj popravil, no, tako da. Glejte, kaj je tole pa? Ljudje, še nekaj so prinesli. Prinesli so še tole, pa še tole. Tako da tudi tale lep Mucek bo kaj za njega ostalo, ne, Maco? Bo, zate boš sigurno bo nekaj, ne, tako da ne boš lačen. Glejte, mačkem smo začeli dajati za jesti in glejte, koliko jih je prišlo. Glejte, tale lepotica, malo na našo spominja. Lepot si rekli. Prišel še četrti hod. Tale krompirček, pa tale riž. Ma to je noro. To bomo počeli. Ne boste verjeli. Še enkrat so prinesli. Tole je svinjina, tole je jagnjetina, tole je pa pišanc. Mislim, ne vem, kaj so mislili, da mi 2-3 dni niso jelo ali kaj. Ne razumem. Poglejte, koliko imamo mač, koliko jih hranimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jih zdaj vidim, pa je mogoče še kje kdo, ki ga ne vidim.
Lejte, tale kosmatinka je podobna naši kosmatinki, najbolj bogi unle tam od zadej, ali tale je pa malo žleht. Ta je pa malo žleht, ta vsem drugem jemlje. Ta je pa najbolj kulturen, oranžko. Danes pa gremo v Turčijo. Namreč Ciper je razdeljen na dva dela, turški in grški. Midva so na grškem delu, to je ta pravi Ciper, ne? Tam je pa turški, ker pač so dve etične te, kako bi rekel, dva ljudstva živela in so se skregali tako, kot ponavadi je, in potem so se tu nekako bilo malo vojne in so razdelali. In zdaj danes greva v eno zapuščeno mesto, ki so včasih živeli te grška prebivalstvo in so čez noč mogli spokati in so šli. In to območje potem Varoša se imenuje. Turška vojska ga je zaprla in ni noben ga noter pustila in je bilo tu zaprto do leta 2020, se pravi, to je šele 6 let odprto. Ta vojna je bila pa tam 72, 74, se ne spomnim čist na pamet, ne? In to je zdaj čist zapuščeno mesto. In zdaj, kako bomo midva prišla v Turčijo, ne? Iz rentakarjem ne smeva iti. Ne smeva iti, zato ga bomo parkirala pred mejo, greva čez mejo in pol mende pred po meji, hmal po meji greš ncata peš, lahko najameš kolo. Upam, da se bo tu vse tako rešilo, kot se more. Boste pa sami videli, ker bo posneto, čeprav tam na mejah pa tu je najbrž malo prepovedano snemati, ampak se bom potrudil, da bo čim več posneto. Zdaj smo pa že čist blizu Turčije, tamle za vogalom je meja. Ful je bilo znako, da se ne sme snemati, zato bom čist na hiter. Tamle en parking je bil poln, pa so tlele malo tako parkirala, menda ne bo kdo znoril. Tako da tle avto pustiva in greva naprej čez mejo. Your number okay? Yeah, okay. Your Wi-Fi problem? I will find Wi-Fi. Wi-Fi, restaurants. Orada restaurant var? Ja. Tamam. Zdaj se pa že nahajava v turškem delu Cipra. Tole je naselje Varoša. To je tisto zapuščeno naselje, ki sem prej rekel. Zdaj na meji so nama ponudili taksi za 20 evrov in jaz sem pred človeka videl, da če naj nategnem, ker sem ga vprašal, koliko je daleč, pa je rekel 15 km, v resnici sem pa vedel, da je veliko manj in potem sem vpisal v Google in je bilo 6 km, ne. To je zato, da bi lahko več računal in je rekel taksi 20 evrov in jaz sem rekel, ne, ker poznam take nategance. Pozašla pa 500 metrov čez, so en lokalček, so tam nekaj spila, je pa tip poklical iz tam taksi in je rekel za 10 evrov. Ampak po, ko so prišli v taksi, pa ko sem vprašal, koliko je pa rekel 15 evrov. Po mojem, da je rekel, da se ni dobro razumel, ker ne zna angleško samo. Sej, on se z njemu pogovarjal v turškem jeziku, ne, kako zdaj se nista mogla, če bi se z menoj ne bi sporazumela, čist razumem, da je tako, ne. Tle pa, no, in ko prideva, ga vprašam, on reče 15 in sem si kako če on 10 rekel.
Dobro, pa sem nekom dal 15, nam se zdaj še s drugim pregovarjal, pa je pa na vsak način se hotel do meni, da naj bo še nazaj pelal. Si dal številko, ampak jaz bom prej vprašal koga drugega taksista, pa bom videl, če cenejš. Če ni, če naj je po pošteni ceni pripelal, bom njega poklical, če ne bom pa drugega dobil. No, zdaj pa, ko greš noter v to varošo, imaš tam checkpoint, te vprašajo, če imaš dron, me prav vprašala, če imam v Ruzaku dron, sem rekel, nimam. In, ne, lejte, to sem že prej povedal zapuščeno, ne. Se pravi, evo, not kao ne smeš hoditi, ne, čeprav Madonna bi bilo tu zanimivo jeti noter pogledati takole, ne. Te tudi vse, ne, tle ni noben že fejs dolg časa šel. Pa bilo to malo zanimivo te zgradbe raziskovati. Je pa zanimivo, ogromno ljudi to hodi gledati. Tako da, evo, tole bo zanimivo, če mene vprašaš, ne. Ja, vidite, kao ne smeš zato, ker se vse podira, ne. Jaz zdaj, če se kje dalo kam noter smukant, pa da ne v nikjer nobenega, bom mogoče smuknil noter. Bomo videli. No, takole na sred, kar zaprejo ulico. Vidite, tamle stare hiše in tamle odzad je more, ne. Hoteli, tukaj tudi veliko vredno bilo. Ta varoša, to je bilo ful luksuzno. To so hodili znani ljudje iz celega sveta. Nekje sem prebral Elizabeth Taylor, da je bila doskrat tle, to je bila slavna igralka, ne vem, tam med 60 in 70 leti. Vidite, tamle še hladilnik vidim, ali kaj je noter, ne. Vidite, to je škoda. Drugače pa tele rešetke kovinske, lete, so čist prerjavele. Seveda, to je zdaj 55 let že skoraj kar. Ni nobenega tle, ne. Poglejte, tole hiško tle, lete, se podira. Sama vase. Na temle hotelu vidimo tudi sledove streljanja ali pa, ja, streljanja ali pa teh od granat delcev. Tle vidite, je bil en bazen. Tole je za tiste čase bil najbrž en luksuznih hotelov, ker tamle, lejte, pa že morje, 100 metrov stran od tukaj, ko snemam. Se ne vem, kaj vam bi vse posnel, ker je tukaj teh stvari, malo so podobne. Meni je vse zanimivo, ne vem pa, koliko je vam kot gledalcem to zanimivo. Zame veste, da me zanimajo te zapuščene stvari, tako da jaz tle sem sam slabe vole za to, da te not ne pustijo. Kapše se na tako zgradbo, da kaj. Malo pogledaš, ali mogoče so še kje umare noter, pa so še kakšne stvari, pa take zadeve. Tako da tole bi bilo luštno raziskati. Tale zapuščena stavbica mi je tudi zanimiva. Kaj je moglo biti to lepo 50 let nazaj, še malo več. To je moglo biti res čudoviti kraji, čudovita ulica, te še rolete so dol. To res mogoče ni veliko ljudi šlo noter v to, ne. Tamle pa neki ljudje v uniformah prihajajo, vprašanje, kdo so. Te table, nikakor ne smeš nikamor iti. Tudi ne moreš, ko se je vse zarastlo. Tako da noro, lejte, tam beton dobesedno razpada. Teli starejši možakari, ki jih tukaj vidite pred menoj, to so neki veterani vojne, verjeten. So se tukaj borili. Evo, še kar zgradbe. Lejte, tukaj vidite ene starejše gospode, ki imajo s nekim medaljem odlikovan, pa to, po mojem so to neki vojni veterani in so prišli malo pogledati, morda so se glih tle borili in
Ja, jih tudi vsi ljudje pozdravljajo, seveda njihovi Turki, ne. No in pol so se tam eni Turki hoteli z njim slikati in pol so se še mi dva pač vprašala, če lahko, oziroma ne vprašala, nakazala in seveda so bili za to in sem tudi slikco z njim naredil, jo boste lahko videli. No, tukaj, lejte, zapuščeni bloki, tole je celo, kada je malo zagorelo. Tamle je ena hiša se podrla. Tamle pa že malo bolj civilizacije videti, že neki avti, kada tamle pa že ven greš. Neka vojska je, zato bom kar nehal snemati. Evo, hotel, verjetno, da je tu hotel, no, predvidevam, ki je čist pri plaži, ne moreš pa bližje jeti. Takih zapuščenih objektov je več 100, mogoče več 1000, cel kup stavb. Tukaj na tabli, kar piše, veliko od vas sploh ne boste razumeli, kaj tu piše, ne. Glejte, tukaj je tabla malo razbita, vam jo bom z druge strani pokazal. We process all makes of color films. Se pravi, da razvijajo vse vrste barvnih filmov. Ker veste, včasih so bili, ko so nekateri sam črno-bele filme razvijali, ne. Veliko vas sploh ne ve, kaj je film. Ne veste, da se je včasih pač slikalo na film in vsaka slika je veliko koštala, ker je bil film drag, pa pol še sliko narediti. Ni bilo tako, kot zdaj, na telefonu, ker pritiskaš. Evo, tamle so pa knjige prodajali, bookstore. Tako da, zanimivo. Zanimivo, da so napisi zdržali vsaj 54 let, ne. Tamle na oni tabli malo slabš. Tamle pa se odpalo. Tole sem pa sliko največkrat videl z tega kraja, tale Toyota prodajalna, ampak so zdaj tudi cel kup nabil telih tabel, pa to, tako da ni čisto tako, kot sem si predstavljal. Na slikah je lepš, morda so stare slike. Tam vidite od UN. Tle za menoj je en policaj, mogoče kaj komentiral, ker slikam oziroma snemam. Bomo videli. Zanimivo, vidite, tukaj pa tabla, ne smeš iti s kolesom, ne peš. Seveda nimajo zavarovano, ne. Vidite, tle ni pa nič, druge so posod ograje, bi rekel, sicer tiste stebri, pa neke vrvi, tukaj pa ni nič, ne. Pa je bilo zanimivo tle lejeti, zato pa tle policaj stoji, da pač ne pusti ljudi, tako da... Tale objekt se pa že kar pošteno podira, tle pa mogoče res ne bilo varno noter iti. Je pa to neki starejši objekt. Zanimivo, ponovadi starejši so bolj zgradili. Rekel se bo kasneje podrlo. Tale ulica je taka zelo zapuščena videti. No, tamle noter pa vidite samo zvonik od ene zanimive cirkuce. Samo lejte, ne smeš noter iti, ne. Človek se vpraša, le mogoče namerno, ampak cirko je pa le cirko, ne, do cirko bi pa mogli ljudi noter spustiti, ampak lejte, ne gre, je ograja. Napis, tako da žal ne gre.
Moram pa priznati, da sem čist, tle smo zdaj prišli kao do konca, pa ne moreš nikamor, greš lahko sam nazaj. Moram pa priznati, da sem čist zgubil orientacijo. Če me zdaj vprašaš, kje smo mi noter prišli, pojma nimam, no. Ampak bomo nekako najdeli. Tole je pa po mojem bil aparat za parking, se pravi si vrgu noter, kovanc, pa si lahko neki cajt parkiral. Skoraj prepričan sem, da je to to. Sem čudno, da je samo en, to je ta prvi, ki sem ga videl. Mogoče so druge pobrali, ki so bili na pota, ne vem. Evo, no, lejte, hiša, čisto je prerastlo, lejte. Čist. Če bi hotel not prideti, težko prideš, no, dalo bi se. Ampak, če sem še pomislil tako, ne, včeraj, da v kakšno bajto so pa dalo prideti, ne, sem pol, ker sem tle bil, lejte, na vsake 100 metrov neka policija, celo policaji se vozijo na teh skirojih, pa vse malo kontrolirajo, tako da ni šans, da bi tle karkoli naredil tacga, ki ne bi smo, ne. Evo, tle glih na skirojih dva policaja oziroma policistka, ne, ta drug pa ne vem, ali je policaj ali ni, pa dobro se nima veze, v glavnem velikih je, no, tako da tukaj pa en park, ki sem ga pa že prej videl, pa neki lokalček noter, tako da tukaj celo biznis laufa, sem mislil, da je en pol, tako da, ampak zdaj greva, najdeva izhod in greva pol pa v ta stari mest, ki se imenuje, malo sem pozabil, bom povedal kasneje, ker tle pa vse normalno življenje poteka in so tudi neke mošeje, cerkve, obzidje in tako naprej in bo tudi zelo zanimivo. Pred velikim stavbom je takle plakat, ne, in če jaz to malo bolj razumem, je čigavo je to bilo, ne, evo, leta 1913 je bil kao lastnik en Abdullah Paša Vakifi, pa pol Abdullah, ja, ne, in kada je tu z nekega sodišča, zemljiške knjige, ne, tle 70. leta, je bil pa tudi, ne vem kdo, lastnik. Ne vem. Sicer zmeraj vidim sam turška imena, ne. Nikjer nobenega grškega, ne. Tako da je tudi rekel malo namerno, je pa tole bil en hud hotel za tiste cajte, ne. Pa to je čist bliz morja, ne, tamle odzad je morje, 100 metrov. To je moglo biti leta 72. Tole je moglo biti luksus vseh luksuzov. Škoda, da tole takole propada. Zdaj, ko sem bil tlele, ne, bo kdo rekel, zakaj ni bolj raziskal, kaj se je tle dogajalo, pa zakaj je tu, pa tako naprej, ne. Težko je, zdaj bom lažje raziskal, ker sem že bil tle, ker malo vidiš, ker si malo predstavljaš, ne, jaz sem kar nekaj raziskal, ampak jaz sem mislil, so tle večinoma Grki zbežali, ne. Veste, sej še zmeraj mislim tako, ne, ampak mogoče pred te stavbe postavijo te papirje, ki so bili Turki lastniki. Pa jih je mogoče bilo 80%, nikoli ne veš. Lejte, tamle pa še žarjav. Tu bo enkrat se sam podaril. Škoda, ker ne moreš tale se noč sprehoditi, pa not v hišo jeti pogledati, pa to. Pač ne gre. Zdaj smo izven tistega Varoše. Zdaj greva pa v mesto. So tle že obzidje, vidim. Tle bo zdaj malo razgledala si, to je eno staro mesto. Šla kaj pojest. Je pa zanimivo, ker so šla tukaj mem, sva na enega taksista srečala Trobu, koga zdaj, da sem mu pokazal, da ga po telefonu poklical.
Seveda ga bom, če nama je dal pošteno ceno, drugače pa ne. Čujete se tole, zakaj imam gor? Kapo sem pozabil in da mi ne bo plešo skorilo, ne? Tako da kar zoprna zadeva. Upam, da zdaj tle spet ne bo nekaj vse zaprto, pa ne vem kaj. Aha, je tamle, se pride obzidje, tako da bo nekaj. No, tu je zdaj pa čez obzidje, gremo noter, da vidimo, kaj bo. Ja, mogoče sem si pa malo drugače predstavljal. Tle nekje, to je stari del, sem mislil, da v tle center. Ne moram nič pogledati, ker ni interneta. Treba najdete en lokal, da se priklopiš na internet in to je to. Zdaj se pa začenja tako, kakor sem pričakoval, da se bo. Evo, tamle tista stara gotska cerkev, ki je predelana v džamijo. Evo, lokalčki lepo diši. Roštilj, hello. Tole nekaj tacgale bom jaz tlelejo domačga. Bom najdel. Fino bo tole. Gremo še malo naprej. Če dalje lepša to je, fino. To je pa ta stara gotska cerkev, ki se je preredal v džamijo. Vidite, zvoniki so podrti in na tej strani imate minaret. Niti ne morem pogledati, kako se imenuje, ker mi ne dela internet, ampak je pa lepa in zanimiva. Človek je brez interneta čist zmeden, ne? Sprehajam se tukaj po tem starem delu mesta in nič veliko ne vem, zakaj se gre, ker nimam interneta, da bi pogledal. Zuno cerkvico, ki sem vam jo prej pokazal, ti sem prebral doma, da je to stara gotska cerkev, ki se je potem prerodil v džamijo. Dajte, tole pa ne vem kaj. Ne vem. Malkac, ko pa ti tle delaš? Kdaj pa ti sem prišel? Kdaj si ti sem prišel na Ciper, Ti si čist nešmalko. Čist nešmalko si isti. Kam greš, malček? Si ti ne bom nič naredil. Ja, moj lepi Malko, ti ker bo tle, nič te ne bom jaz motil. Ne bom te motil, Malko, ti ker umir tle počivaj naprej, ne. Ja, lep si, lep. Tole je pa Sinan Paša mošeja. Včasih je bila pa cerkev svetega Petra in Pavla. Podobna zadeva, kakor pri oni prejšnji cerkvi. Pač cerkev so spremenili v mošejo, ko se je pač oblast zamenjala. To je takrat, ko so te kraje zasedlo Osmansko cesarstvo. Tudi v turškem delu Cipra prodajajo majico od Modrića. Zdaj so šla pa jaz v tem turškem delu Cipra, Farmagosta ali nekako tako se imenuje kraj. Menda imajo tle najboljši kebab, ni pocen. Tule, ki vidite, pri meni je 16 evrov. Mičken velik, če mene vprašate. Pa človek bi pričakoval, da imajo vsaj internet, pa ga imajo, ampak jim ne dela. Tako da zdaj upam, da bo vsaj tu dober. Sicer diši dober, tako da sem prepričan, že bo, vidite, že mucek jih meni prišel, kaj je. Vidite, mucek, Micka. Ja, lačna je, menda Bog je ostalo za njo. Micka, kaj je? Kaj je, Micka? Zdaj pojeli smo, zdaj pa taksi najdeti. Bomo videli, ko bomo imeli sreče. Zdaj smo tukaj v eni trgovini se zmenili, da je poklical našega taksista, ker so drugi vsi dražji bili.
Tako da nas ni nič nategnil, tako da zdaj čakamo našega taksista, da pride. Tukaj v teli trgovin smo nekaj kupili, oziroma sopotenca je. Pa sem rekel, da če kaj kupila, se pa še zmeni, da v taksista poklical. No, in ga je poklical, mu razložil, kje sva in pridem v parih minutah. Evo, formal YouTube. YouTube. Okay. I am Cyprus Kerim Fidan. Okay. Taksist pa boljši. Yeah, I love you. Everybody, I love you. I am little English. I am problem. Thank you very much. Okay, bro. Bye-bye. Bye. See you number you are. Okay? Yeah. Okay. Bye-bye. Bye. Dobro jutro iz Cipra. Danes je v bistvu zadnji dan na Cipru. Je pred nama še čist cel dan, ker še prespiva, potem pa jutri že kar zgodaj zjutraj odhajava, oddava rentakar, greva na letališče in se vrneva nazaj v Zagreb. Kakor ste videli, so včeraj obiskala turški del Cipra. Nisem pa posnel pa povedal eno zadevo, ki se nama zgodila, ker je bilo v mestu težko to snemati. V glavnem, nategnili so naj. Kaj je bilo? Tam, bolj na uni stran, sem šel na eno črpalko tankat in tam je bil en človek, je rekel, da moram najprej denar dati kaj v avtomat. In jaz dam v tis avtomat 50, dam njemu, da on 50 evrov noter, ne, in potem mi gre tankat, ne. In pa ni šlo noter benzina za 50 evrov, ga je šlo za 43, tako da 7 evrov je stalo, ne. Jaz sem mislil, da mi bo človek vrnil ta denar, ampak je rekel, da je voucher. Mi je tam dal en listek in je rekel, da to lahko unovčem na te črpalki, ne. Seveda, on je, ker je bilo tu čist blizu tam turškega dela, je on vedel, da sem jaz verjeten čist od nikje druge, ker tam nobeden ne prespi, ne. In je poudaril samo na te črpalke. Sem rekel, kako, zakaj pa ne na drugih od te firme, tako kot bi v Sloveniji rekel na Petrolu. Če imaš en bon za Petrol, ga lahko na kjerenkoli Petrolu unovčeš, ne? In on je rekel, da ne, sem rekel, jaz pa, ja, sploh pa ne bom mogel, jaz sem v tem Paposu, ne. No, in potem pa na vztrajanje moje sopotnice so se vseeno stavila na črpalki in videla, tle, ko so prišla v Papos, ker teh črpalk, te firme jih je veliko, so se ravno men pelala, da vidva, če se to da unovčiti. In jaz dam tam enemu tipu, sem rekel, a tole lahko unovčilo? Je rekel, ja, lahko. In on proba, ne gre. Prav tu je denar bil dvigen. Kako denar dvigen, jaz nisem nobenega denarja dobil. In on gleda tisti račun, je rekel, aha, to je tam na uni stran, tu je mafija, to so vas ukrali, ne. Se pravi, to mi je rekel službenec te črpalke. In najbrž je res tako bilo, sem pol malo pregruntal. Pač ja, on lovi turiste, takole, če dajo preveč, pa da je pol tank ne gre noter, in poda zgodbo, da pač lahko sam na te črpalki, pa nobeni drugi, ker to je prav poudarjal. In pol, če mu ti še rečeš, ja, to pa ne morem, ker sem iz Paposa, ki je 170 km stran, si pa on reče, aha, bom pa jaz tole lepo dvignil, pač verjetno ima neko možnost. In je to. Ta uslužbenc, mi so prišla pozno zvečer, je rekel, naj prideva naslednji dan, ko bo menedžer, se pravi neki šef te črpalke, in da njemu prijavlja tega človeka.
Zdaj, a bova tu šla ali ne bova šla, meni se malo ne da, če sem čisto iskren. Ampak po drugi strani bi si pa vzel čas, ker želim, da je Baraba kaznovana, ne. Tako da to bom še videl, kaj bom naredil. Lahko pa vi v komentar napišete, kaj bi vi naredili v takem primeru. Tle se nikakor ne gre za 7 evrov. Mislim, sej dobila jih ne bova nazaj sigurne, ne. Tle zdaj lahko sam, če si vzamem jaz malo časa, lahko mogoče temu človeku naredim kakšne težave, kar bi bilo prav, ker je Baraba. No, napišite vi v komentar, kaj bi naredili na mojem mestu. Da vam pokažem na živalski vrt muckov, ki pride vsak jutr, pa zmeraj drugi. Kaj, Micko, jaz ti ne bom nič naredil, sigurno ti ne bom. Olejte tigrčka, kako je lep. Tigrček, pridi, no, si ti kaj bolj korajžen? A, tebe pa še nismo videli. Kako si lep, tigrček. Pridi, pridi, tigrček. Dober dan. Zdaj smo pa že v Nikoziji, oziroma po grško Lefkozija. Tukaj smo na glavni ulici, se bomo sprehodili. In tukaj čez 140 metrov ali 120, kakor kaže navigacija, bomo prišli v grški del. Se pravi, bomo prestopili mejo. Nikozija je razdeljena na dva dela, severni turški pa južni grški oziroma ciprski. Te, ki živijo na Cipru, so v bistvu Grki, ne? In 74, ki so imeli to vojno, pač se je Nikozija razdelila na dva dela. Imajo tle neko tako imenovano zeleno mejo. Ne vem, kaj to pomeni zelena meja, ne? Ampak bomo videli zelo malo. Ponavadi tik pred mejo je cel kup raznih tabel, prepovedano snemati, tu, 3, 4. Me še malo skrbi, ker sem drona s seboj vzel, da mi bo kdo težil. Bomo videli. Lepi lokalčki. Zanimivo, da so cene nižje kakor na turški strani. Tisto včeraj, ki sva jela, je bilo res drago za... lejte, vidimo tamle carino. Bom mogoče kam šel nazaj, grede malo več posnel. Dale pa ne bom izzival. Smo že na turški strani Nikozije in je bistveno drugače. No, tamle vam nisem pokazal. Lokalčki, slaščičarne, tipične turške sladice, baklave in tako naprej. Ampak tukaj kdo mogoče misli, da je turški del cenejši, ampak je ful dražji kot grški. Ni tukaj sicer logike, ampak je tako. Najen cilj je zdaj pa tista lemošeja tamle, ki je vidite. Vam bom povedal, kako je ime, ker jaz, kar se imen tiče, jaz preden vam povem, moram pogledati in pol vam lahko povem. Tako da
Selemini ali nekaj tazga mošeja je tu. No, se bo pa tukaj sigurno zanimivo sprehoditi in tistele mošeja bo super in vse. No, za danes so si drugače zadala kar veliko stvari še za pogledati. Tako da moramo kar malo hititi. No, kaj vse bova videla, boste videli v nadaljevanju. Tako da, glejte naprej. Ravno kar iz džamije kliče k molitvi. Vidite, to je kar glasan mojster. Vidite, kaj sem vam rekel, so tukaj kar visoke cene. Vidite, tukaj kebab 9 evrov. Še v Sloveniji ne vem, če je tukaj. Tistega, ki sem včeraj jedel, je bil pa na turški strani 16 evrov. Ne vem, kako so konkurenčni, se pravi v ciprski strani, ker gre človek poraj na ciprsko stran jesti. Verjeten cenejš, ne? Je pa, jaz obožujem takele lokalčke, takole, da se usedeš, svi se pol tudi bova na eno kavico, če drugega, ne? Mal sediš, malo opazuješ in je zmeraj zanimivo. Če bo kdo rekel, da škoda, ker sem to ravno snemal, ker je pač čas k molitvi, da se slab sliš, moram reči, da sem to namerno začel snemati, da boste slišali, kako to izgleda. No, zdaj smo pa že pri tej džami in meni je fantastična. To je isto včasih bila cerkev. Potem, ko je pa Osmansko cesarstvo tukaj prišlo na oblast, so pa jo spremenili v džamijo. Tako da še zmeraj izgleda kot cerkev. Podarili so te zvonike in naredili minarete. Aha, tudi v džamijo bova noter šla. Upam, da je dovoljeno snemanje. Če nam probo malo naskrivaj posnet. Te muslimani se prej umijejo, preden grejo noter. Kar je čisto okej, nič slabega. Drugače pa mene posod te verske objekti zanimajo iz vidika arhitekture, z vidika kulture in to je meni zmeraj interesantno. Zdaj sem se spomnil, ko sem prej bral zgodovino Nikozije, to se je včasih imenovala cerkev Svete Sofije. Tako da potem se je pa preimenovala v, bom povedal ime, ki bom pogledal. Zdaj gremo v mošejo. Upam, da nama kdo ne ukrade te najne lepe merelke. Tako da upam, da naj pričakajo tukaj. Ne se pa moraš sezuti za noter, tako da upam pa, da se noter lahko snema, ker je zelo lepo. Fantastično, lejte to. Pa hodiš po takem finem tepihu. Lejte, tukaj se ljudje takole grejo. Pa malo tu je en kraj kot malo za meditacijo, tudi lahko tamle molijo. Jaz kamorkoli grem, sem na tem verskem objektu navdušen. Tako, kot sem posod nad džamijem, mogoče še najbolj nad džamijem, tudi se spomnim v Indiji, v raznih svetiščih, ki tam najbolj zanimive stvari vidiš, se usedeš nekam, opazuješ, nimaš lepšega. Ženske imajo pa druge za moliti, zgleda, vidite. Ženske grejo sem, moške pa sem. Ja, to je to. Ženske tukaj molijo noter. Fantastično, lejte.
Jaz sem navdušen. Podobna cerkev, ki je bila spremenjena v džamijo, tudi v Istanbulu. Pozabil sem zdaj ime. Mislim, ona je pa še lepša. Pa je tudi ta že zelo lepa. Fantazija. Merelke so najprej čakale, tako da pošteni ljudje, da ne ukradejo toliko dobrih obutve, ali kako bi se temu rekli. Evo, najne merelke naj čakajo tukaj. Ni nobenih vzel, tako da bova lahko naprej hodila. Vete, so pa najboljši čevlji od vseh, vete. Dobro, da nikoga kaj zamikalo, ampak pred džamijo ne glih. Videli ste, da je ta džamija čudovita od znotraj, tudi od odzunaj. No, sem pa zdaj pogledal, kako se imenuje Selimijeva džamija, se tole imenuje. Tako da, če boste tukaj, to morate nujno priti pogledati. Zelo lep lokalček. Zelo. Tole pa je pravlično, gledajte kako lepo. Ko prišel en drug čas, neverjetno. Se sprehodim, vam pokažem. Noro dober. Noro dober, dajte. Kaj je lepo. Wow. Kakšna arhitektura. Noro dober, res. Noro dober. Vrhunsko. No, zdaj smo šli pa gor. Tudi tukaj bo lep video ratov. Lepe fotke. Glejte to. Sem bil toliko navdušen, da vam sploh nisem povedal, kaj je to. To je Buruka Han. Tisti, ki ste kaj po Bosni hodili, ste verjetno že bili v teh hanih. To so bile neke vrste nastanitve za karavane. Pred 100, 200, 300 leti. In tisti, ki so bili v karavani, so imeli par dni vse zastonj, tako zase, kakor za živino, za konje. Tako nočitev kot hrano. To je bilo zato, da se je mesto razvijalo, da je to laufala trgovina, ne? In tega imate v Bosni kar nekaj. Na Baščarši imate Hazibegov Han. Nisem čist prepričan, če sem prav izgovoril. Sem pa saj lahko, da sem se zmotil, no. Ampak no, tole je res lepo. Tole je res, ko stopaš noter, ko pravljica, lejte tam v zadju, pa še minareti od džamije. Res, mislim, tle je in za slikati, in za snemati. Noro dober. Tale je pa morda inkarnacija mojega Garfita. Kaj je Garfi, si se kar naciji preselo? Lepotec lepi. Na tem lepem kraju so si jaz po sopotnica prvoščila kavica. Gledajte, ni lepšega ambienta kot tukaj. Zdaj boste spraševali, kje je ona, šla je kele trgovince pogledati. Zdaj smo pa že spet na ciprski strani. Prišli čez mejo čist brez težav. Zdaj, če bo kdo šel na Cipr v Nikozijo, mu zelo svetujem, da gre na ta turški del in si pogleda to džamijo. Pa tisti Han, res zanimivo, se ste videli po posnetku. No, zdaj greva pa na mestno obzidje. To je tukaj še
zelo zanimivo, vsaj po slikah. Potem pa nazaj proti Pafosu, kjer imamo pa tudi še par stvari na meni si pogledati. Zdaj smo pa prišli do tega obzidja, ki moram jaz reči, da sem si ga čisto drugače predstavljal. Mislim, da je tu nek obzidje, greš ti gor, se malo sprehodiš, v bistvu greš pa dol in tole je še manj kot 100 metrov gor, pa je proti soncu, ne bom kamere vrnil, pa tamle je, tako da lejte, to bom pa čisto po pravici povedal, da ni to kaj posebenega. Tako da glede na to, da imamo midva, da nas še kar nekaj stvari v planu, bova kar šla iz Nikozije nazaj proti Pafosu in to je to, ampak zaradi tega turškega dela se je ful splačalo pridati. Zdaj so pa prišla v mesto Pafos in se zakomplicirano pri parkingu. Lejte, treba je plačati €1 za 2 ure. In nobenega parkomata, samo prek aplikacije. 5krat sem probal, pa ne gre, ma ne 5krat, 7krat, ne gre čez, ne gre. In te jebejo, da ne morejo nekega parkomata še dati, da te jebejo takole na suhu, to je pa za popizdati. In lejte, ti takole pokvarja, zdaj kaj, če zdaj bom šel, pa bom zdaj živčen, če mi bo tamle uni na rentakaru trgal mi, ko bom kazen dobil za tu pa tu. Mislim, pizdu mater, koja budala se je tule spomnila, sem tu lahko rečem. V pičku mater, na lomu bi ga kot pesa, če bi ga tlele dobil, pizdu mater. Pa tudi če bi tu vse normalno delal. Zakaj mi jaz kot turist sem zdaj tle jebal, da bom aplikacijo naložil? Mislim, noro. Evo, konc potovanja po Cipru. Se odpravljamo na letališče, morava še natankati čisto polno. Tle imajo butasto posod neki avtomati, pa zdaj, a tu vrača denar ali ne vrača, ne vemo, tako da za 5 € moramo še natankati, da bo čisto polno, ker polnega smo dobili in moramo polnega nazaj pelati. Zdaj pa da vidimo, če bomo tule znali, da se že zakompliciramo. Pa se zdaj vračal. Aha, zdaj pa, kaj če pa z mojo telefonsko številko? Aha. Cash payment. Cash. Zdaj pa bo. Včasih so to rekli, dela kapička na žetone. Evo, šlo, ne moreš verjeti. Sem kar presenečen. Evo, pripeljal avto na rentakar, seveda zmeraj ga še posnamem, zato ker če ga oni pol razbijajo, da ne bojo rekli, da sem ga jaz, sicer to ponavadi kar dober laufa, da ni problem, ne. Je pa pazljivost ni nikoli odveč, tako da se takole sprehodim okoli. Posnameš tudi zato, da on vidi, da si posnel, pa pol gruntajo, da ni. Čeprav vidite, tole ne vem, če je bilo označeno, fali, ampak ker sem to tudi nisem videl, to sem šel čez 2 dni videl. Ampak tam, ker sem posnel, bi tu moglo se videti, čeprav je bila problem, ki je bila tema. Tako da evo, avto je cel.
Evo, še posnamem, da je tank poln in to je to. Pa dobro, tudi če noter ni slabo malo posnet, da ne bi kaj rekel. Sicer, če te hoče nategniti, nategne, ja ne.